Otroci od 6. do 13. leta so v 3 dneh sodelovali na različnih delavnicah. Šli smo na pohod, pa izdelovali smo posodice, pa špilali smo eni na flavto. Plešemo, hiške izdelujemo. Kaj od tega ti je najbolj všeč? Ko smo hiške izdelovali. Iz česa ste jo pa izdelovali? Iz lesa. Super. Kaj bi počela, če ne bi bila tukaj? Kaj bi počela doma? Ne vem, dolg čas mi je bilo. Na počitniški delavnici pa se je veliko dogajalo. Delavnice so aktivne, poučne, zabavne, igrajo se, izdelujejo stvari, predvsem reciklaža. Otroci uživajo in mi pa smo tudi zadovoljni, da lahko nekaj ponudimo staršem, da jih v bistvu, da je to pomeni krati varstvo za njihove otroke in tudi neka didaktična vsebina oziroma poučna zadeva. O tem smo se prepričali ob izdelavi hotela za koristne živali. Kam boš dal tole potem, ko boš naredil? Na vrt, da bojo prišle koristne živali, pa bojo odnesle stran škodljivce. Pa si to že prej poznal? Prvi si slišal zdaj za to, ko si prišel sem. Kaj pa boste zdaj s temi hiškami? Ko jih bomo naredili, jih bomo doma odnesli, pa jih bomo imeli doma. Bodo koristne? Ja. Otrokom je pri izdelavi pomagal sadjarski mojster. Ja, v Semiču imamo učni vrt doktora Drganca, ki je zelo, bi rekel, uporabna vsebina za izobraževanje otrok in vseh odraslih tudi. In tudi na učnem vrtu imamo postavljen tak hotel za koristne živali. Danes smo se podločili, da bi te hotele izdelovali tudi z mlajšimi otroci. Predvsem z namenom, da spoznajo koristne živali, vlogo škodljivcev in ravnotežje v naravi, saj se s privabljanjem koristnih živalic, kot so pikapolonice, tenčičarice ali strigalice, na vrtu lahko izognemo škodljivcem.